Do volitev manjka le še nekaj dni, za konec ima vsak od vas minuto časa, da nagovori volivce. Gospod Zorko. Do končne odločitve ni več daleč. Tako kot smo že povedali, za Krško, za mestno občino Krško gre za, po moje, najpomembnejši mandat zaradi tega umeščanja JEK2. Po drugi strani je bilo po mojem mnenju, je čas, da se energija pa vizija v mestni občini Krško malo zamenja s kakšno drugo generacijo ali pa s kakšnim drugim razmišljanjem. Zato sem tudi že stokrat rekel, ne samo funkcija župana, zelo pomemben je tudi občinski svet. Zato jaz v nedeljo 20. novembra vse skupaj vabim, še posebej mlade, da se udeležijo teh volitev, obkrožijo Gibanje Svoboda in pa župana pod številko 4. Gospod Janez Kerin. Svet in družba se spreminjata in tudi lokalna skupnost pod Krško občina se spreminja. In za uspešen razvoj na boljše je potrebno drugačno razmišljanje in tudi drugačno delovanje. Tako da kot bodoči župan sem prepričan, da sem sposoben in da sem pripravljen to nadgraditi, to se pravi realizirati drugačno razmišljanje, tudi drugačno dejanje. Zdaj čas za spremembe na bolje, seveda tudi s pomočjo občinskih svetnikov, zato tudi sam vabim vse tiste, ki si želijo spremembe na bolje, da skupaj z njimi, skupaj za nas to udejanjimo s tem, da obkrožimo na glasovalnem lističu modro smer, ker ti novo prihodnost lahko dosežemo samo tisti, ki smo politično in strankarsko neodvisni, ker ti skupaj z občani bomo to dosegli, ker smo kot taki čisti. Volitve so 20. novembra, vabim se občanke in občane, da se udeležijo volitev, to je prvo, da obkrožijo številko 5, s tem bodo dali glas meni in garant, da bomo šli v spremembe na bolje. Gospod Iztok Starc. Spoštovane občanke in občani mestne občine Krško. To nedeljo 20. novembra bomo na lokalnih volitvah prvič imeli priložnost v zgodovini voliti župana ene izmed 12 mestnih občin, mestne občine Krško. Sam kandidiram za župana na listi Slovenske ljudske stranke in s podporo Nove Slovenije. Moja kandidatura pa podpira tudi aktualni župan magister Miran Stanko. Mestna občina Krško se je v zadnjem desetletju intenzivno razvijala na vseh področjih. Po razvitosti smo na 5. mestu med 12 mestnimi občinami. Vse to so dobri in trdni temelji, da lahko skupaj gradimo naprej za prihodnost. V prihajajočem mandatu bo potreboval župana, ki bo imel izkušnje z vodenjem javne uprave in izkušnje z upravljanjem z javnimi sredstvi. Vse sam te izkušnje imam, zato vas vabim, da se udeležite volitev in da podprete mene pod številko 1. Gospa Janja Starc, vaše sklepne besede. Hvala lepa najprej za povabilo pa to možnost, da smo lahko sodelovali v razpravi. Jaz bi pa želela občane pa občanke nagovoriti v tej smeri, da je res čas za spremembe, predvsem pa je čas, da vodenje občine prevzame nekdo, ki ve, da je potrebno najprej nekaj ustvariti, da lahko to potem deliš. To pomeni nekdo iz gospodarstva. Moji načrti oziroma cilji so vsi realni in vsi uresničljivi. Sem človek, ki zna prisluhniti človeku in želim, da na občino pride župan, ki bo ljudski župan, ki bo dostopen vsem, ki bo imel realne in uresničljive cilje, predvsem pa je morda v tem mandatu čas, da pride na občino ženska roka, ker še nismo imeli županja, tako da želim vsem skupaj mojim protikandidatom uspešno nedeljo, sebi pa, da me obkrožite pod številko 2.